Prekolesarila sem Narodni park Mljet. Kolo sem si valjda sposodila, nisem še tako daleč, da bi ga vzela s sabo na trajekt. Takrat so imeli še kune, je bilo še poceni. Ziher sem prekoračila največjo dovoljeno hitrost. Steza F piše tla sicer. Najprej sem vozila ob malem jezeru, šla mimo malega mostu in pristanišča. Hej, Martinček. Pot pa nadaljevala po severni strani velikega jezera. Do tega čudovitega razgleda, ki se nahaja približno tukaj. Same lepe plaže, jaz pa brez neopren obleke. Poglej te barve, mogla sem se vsaj malo namočiti. Malo boli. Kolesarske poti so na tem delu Mljeta lepo urejene, različnih dolžin in težavnosti, ter odmaknjene od prometa, ker gre za narodni park, kjer je vožnja z motornimi vozili načeloma prepovedana, zato so poti varne tudi za otroke. Veliko jezero je preko 900 metrov dolgega umetnega prekopa povezano z odprtim morjem. Izkopali so ga benediktinci, ki so poskrbeli tudi, da se vstopa v jezera ne vidi z odprtega morja. Zdaj pa pridem do velikega mosta. Tukaj bom bicikel nesla čez, da sem prav razumela. Ja, stopnice. Okej. Zdaj sem pa kot Martin Krpan, nesem svojo kobilico. Pa še v bližini Solin smo. Spet nekaj piše. Včeraj smo tu, do malega mosta. Kaj bomo nadaljevali to v bistvu. Da smo tu. No, šla sem še. Kje sem šla? Tu. Ja, bomo ga izstopila v bistvu. Sranje. Pa sem videla par fulnih plaštev. Tukaj je nazaj normalni most. Na mestu zdajšnjega velikega mostu je nekoč stal kamniti most in mlin za žito, ki so jo zgradili benediktinci. Prav razumem, na tej strani v bistvu odprto morje naprej. Sredi 20. stoletja so ju porušili z namenom, da bi jahta maršala Tita lahko vplula do otoka Svete Marije. Odprto morje, notri veliko jezero. Mi gremo pa tu čez, levo in potem ob velikem jezeru nazaj do malega mosta in malega jezera. Kako piha. Mečkem pa piha. Njegova želja je namreč bila, da tam zgradi svojo poletno predsedniško rezidenco, vendar se je na koncu odločil za Brione. Veliko jezero. Tam, kako naj si to pokažem? Tu je pa mislim na pristanišče. 2 leti zatem je bila severozahodna tretjina otoka razglašena za narodni park, denar, ki je bil namenjen za gradnjo, pa so kasneje preusmerili v obnovo Skopja po potresu leta 1963. Novi most ob vstopu v veliko jezero je bil zgrajen šele leta 2016. Benediktinski samostan. Mojo kobilico spet pustila in grem pogledati na viewpoint. Evo tam. Video najbrž ne prikaže dobro, kako stresen je bil tale sprehod do razgledne točke. Teh 400 metrov se je vleklo in vleklo, moje izposojeno kolo pa je ostalo nepriklenjeno. Tukaj bo to hitro, ampak trajalo je 7 minut, da sem prišla do cilja. 7 minut, s tem, da sem vmes malo tekla. Tukaj imate pa par posnetkov dreves po poti, da se boste lažje znašli. Štoko, ti obljublja nekaj razdaljo, da prideš nekam.
Potem ne veš, ki točno to je. Ves čas misliš, bom vrnil, ampak hkrati je vedno tista možnost, da si zdaj tam. Ne, sem še malo. Sem še za enim ovinkom. Smo tam. Pa nam kobilca počaka. Tablo. Kaj, to bo se 300 metrov, se hecaš? Wow. Mogoče je bilo vredno, ja. Še en fun fact. Na Mljetu načeloma ni več strupenih kač, ker so jim v začetku 20. stoletja načrtno naselili naravnega sovražnika, indijskega munga. Zdaj imajo sicer z njim druge težave, ampak vsaj ni več strupenih kač. Se pa polovati. Trenutne resnice. Ali je moja kobilica še tam? Je. Aleluja. Na Mljetu pa ne najdemo plaž samo v narodnem parku, ampak po celotni obali. Od kamnitih do prodnatih in celo peščenih plaž na jugovzhodu otoka. Še ena lokacija, ki ne smete izpustiti, tako kot sem jo jaz, je Odisejeva špilja, jama. Legenda pravi, da je Odiseja med vračanjem iz trojanske vojne v domačo Itako ujelo neurje in razbilo njegovo ladjo. Plaval je do kopnega in se zatekel v jami. Na otoku pa je takrat vladala nimfa Kalipso, ki je Odiseja 7 let zadrževala in mamila v upanju, da bo pozabil na svojo ženo Penelopo. Rešil ga je šele Zevsov ukaz, naj smrtnika izpusti.